super skok Anžeta Laniška. Tu pa Daniel Andre Tande. Lani je zmagal na tej skakalnici pred Laniškom. Toda njegova forma ni najboljša. Ja, sedaj pa vetra premalo, zato je v levem zgornjem kotu ta rdeča meglica. Barva, ja. Trener Štekl. Veter prihaja. No, in takoj mu je dal znak Štekl, kar pomeni, da bo imel po odrivu najboljši možen veter. Tande. Ne. Prekratek je. In Zajc je v finalu. No, Timi Zajc v finalu bo pa upam, da pokazal nekoliko več. Kot tule samo 110 metrov in pol Tande. Ocene med 16,5 in 17, pa 8,9 točk odbitka. Da vidimo, Zajce imel 7,5 odbitka. Na 29. mestu je šele